Lep pozdrav vsem prisotnim. Rada bi vas seznanila z današnjim sklepom mandatno-imunitetne komisije Državnega sveta. V začetku bi izrazila zadovoljstvo, da se je seje udeležil predsednik te komisije, magister Dušan Černigoj, ki nam je pojasnil neke stvari bistvenih za odločanje komisije. Najprej bi želela povedati, da je izredno poudaril, da se na imuniteto državnega svetnika ni skliceval niti v predkazenskem postopku, niti je ne uveljavlja v postopku v nadaljevanju. Vse česar je mandatno imunitetna komisija sprejela odločitev, da državnemu svetu, ki bo o tem odločal v sredo, predlaga, da se magistru Dušanu Črnigoju imuniteta državnega svetnika ne vzpostavi. Konkretnejši, zakaj ste se tako odločili, kaj bo pravila takšne odločitve? Zdaj, samo dogajanje pravzaprav ni povezano z dejavnostjo državnega sveta. Imuniteta državnih svetnikov ni namenjena posameznikom, pač pa organu kot takemu, ker je ocena, da se zaradi dogodkov ne ovira delovanje državnega sveta, se je pač komisija odločila, da ne predlaga vzpostavitve te imunitete in pa seveda glede na dejstvo tudi, da se gospod Črnigoj na njo ni skliceval. Gospod Črnigoj, ki pojasnil, zakaj ga je potem policija spustila na prostost, če se ni skliceval, ste to okej? Okay? Jaz mislim, da on ni tisti, ki to pojasnjuje. Mislim, ni nič povedal v pogovoru z vami. Ne, on je samo pojasnil, da se on nikoli ni skliceval na imuniteto državnega svetnika in da tudi nikoli ni bila želja državnega sveta pač vlačiti to zadevo. Jaz bi vam težko komentirala to stvar, to morate vprašati koga drugega. Včeraj je odrednik namreč odvetnik rekel, da je on obvestil policijo, da je državni svetnik. Sem poslušala, ja. Ampak povedal je samo, da je obvestil policijo, da je magister Dušan Črnigoj državni svetnik. Samo to je povedano. Danes od Vrhovnega državnega tožilstva, oziroma ta pobuda, ki vam jo je dal, do državno tožilstvo, notri piše, da zahtevajo, da mu imuniteto odzamete. Je to običajen dopis tožilstva? Težko bi vam rekla, ker sam postopek ni običajen. V tem mandatu se še ni zgodilo, da bi komu odzemali ali podeljevali imuniteto in mislim, da tudi v zadnjih 3 ali 4 letih temu ni bilo tako. Ne, tako da bi vam jaz težko komentirala, če je tole običajen dopis. Nenavaden je morda zato, ker govori o zahtevi. O odzemu. Zahtevi o odzemu imunitete, ampak naša poslovniška določila morda v enem delu navajajo na to zahtevo o odzemu imunitete. Ne, pa da ne bi v detajle, ker je stvar majčkam bolj komplicirana. Je zahteva o odločanju o? Ja, ali pa da se predlaga ali pa že posreduje se zahteva, ne, v tem smislu. To je zahteva naslov dokumenta, ne pa vsebina, ki se narekuje kot ravnanje nekomu. Ne. Je pa zelo, zelo problematična, kako bi rekel človek, dikcija. No. Mečka neprijetna je za prebrati, čeprav upam, da niso tako mislili, kot so zapisali. Kako je sprejel gospod Črnigoj ta sklep? Gospod Črnigoj seveda ni glasoval v tem sklepu, ne, to sem pozabila povedati, se je pri glasovanju vzdržal, ampak mislim, da je tak sklep pričakoval.